kako se res ta svet vrti in kakšni res so časi, o tem naš tisk spregovori. Med malimi oglasi, če si oženjen, če si sam, tu najdeš vse rešitve, podkupim ali odprodam, od avta do ženitve, med A in Ž vseh teh želja pa je še abeceda, ki se prav rada zavozlja. V kaj čudno zmes nereda, nered pa je najboljša snov za zgodbo zapleteno. Zato zdaj brž v kak mehek stol in si oglejte eno.
informacije o moje denarnici. Vranič. Nobenega Vraniča ne poznam. Livade 17. Kje pa so te livade? Najbolje bo, če telefoniram. Cirilo, mogoče bo on kaj videl. Halo? Tovariša Cirila, prosim. Ne, ni važno, kdo kliče, privatna stvar. Ciril, si ti? Tukaj Metod. Ne omenjaj mojega imena. Poslušaj, najprej, kako je na direkciji? So me iskali? Niso? Oh, hvala Bogu. Kje sem? Nimam pojma. Ne šalim se, res nimam pojma. Če ti pa rečem, da nimam pojma, zato te pa kličem. Sem v nekem stanovanju, kjer ni nikogar. Livada 17. Kje je to? Poslušaj. Ne, vrata so zaprta. Ne, nikar ne hodi sem, ne moreš mi pomagati. Kako ne vdrem, sosedje bi videli. Nobenega ključavničarja nočem. Poslušaj, kaj veš, kam so včeraj šla iz pisarne? Na poskušno vinja, kak po potniku? O, hudiča, se sem te rekel, da ne pijem, ti si me pa zvlekel tja. Veš kaj, če bi nekdo klical, reci, da sem na sindikatu, tam me ne bo nihče našel. Če bi me iskala žena, reci, da sem bil v pisarni, da pa sem močel na neko sejo. Da, oglasil se bom. Nasvidenje. Šel sem na poskušnjo vinjaka. Kaj je bilo pa potem? Ciril pravi, da so se tam zgrešila. Seveda tudi on se ga nažeru. No ja, to pomeni, da sem bil od včeraj popodne. Pomoč. Sem pri vas. Okay. Ne. Vraga nekje. Nekje moram biti. Ne? Točno. Doma sem. Nikar me ne sprašujte, kako sem prišel k vam, ker tega tudi sam ne vem. Krasno. Torej, prišla sva skupaj, to je jasno, ampak zakaj? Ne vem, nimam pojma. Ne. Koliko je ura? 9. A to se pravi, da sem zamudil v službo. Jaz tudi. Kaj, ste policaj? Zakaj? Mojo osebno izkaznico imate. Veste, to je tako, če je bila vaša legitimacija pri meni, je morda moja pri vas. Zakaj? Ja, ne vem, rekel sem. Mogoče. Ja, mogoče. Glejte res. Pri meni je. Zdaj mi je odleglo. Lahko si mislite, kako sem se počutil, ko sem našel tujo, se pravi, vašo legitimacijo v svojem žepu. Za hip se mi je zdelo, da nisem več jaz, ampak nekdo drug. Zdi se mi, da sva se ga pošteno nažrla vinjaske. Vse tako kaže. Torej, jaz sem Jakob. Jaz pa Metod. Prav, torej, nažrla sva se ga in prišla sem. Ja, ampak kje sva se srečala? Ja, pa kdo naj je seznanil? Kako? Kje je pa moja žena?
Ja, ne vem, nikogar nisem videl. Zbudil sem se v sobi na kavču. Vem pa, da so vrata zaklenjena. Pa vi veste, kje sva se seznanila kaj? S prijateljem sem odšel na poskušno vinjaka k popotniku. Kaj je bilo potem, je zame zapečatena knjiga. Kaj? K popotniku? Čakajte, čakajte. To je prva sled. Drugo bo vse zvedela. Trenutek. Halo, popotnik. Dajte mi čira. Da, čira. Halo. Halo, Čiro. Poslušaj, si ti? Vranič tukaj. Ja, poslušaj, Čiro, sej to bi jaz tebe rad vprašal. Da? Da. In poti? Kam? Kam? Dobro, hvala. Hvala, Čiro. Pravi, da sva se ga v bistroju poštelo nažrla, potem sva šla pa v bar. Kakšen bar? Ja, kaj ne veste, kaj je bar? Vem, bar. No, torej v bar. V baru ste ponudili zakon tisti žužici. Čestitam, kolega, čestitam. Kakšne žužici? Ta žuža je striptizeta iz Sombora ali Subotice, ne vem natančno. Torej, ponudili ste ji zakon, pričaj ima. Poslušajte, kaj pa, če bo zdaj zahtevala, da jo poročite, kaj? A dajte na mir, neumnost. Že 24 let sem poročen. Ja, to je še slabše, lahko vas toži, da ste ženitni goljuf. Kaj ste pa vi počeli tam? Ne verjamem, da ste molili rožni venec. Medtem, ko ste žužici izkazovali ljubezen, sem jo iz prijaznosti držal na ročju. Domov moram. Ja, prosim, prosim, kar izvolite, kaj, kdo vas pa zadržuje, kaj? E, ključi, nimam ključev, ključev nimam. Ključi, ključi, trenutek, trenutek. Kje, studine? Ja, ampak nekdo jih vendar mora imeti, kako zelo pa prišla noter. Točno, točno imate prav. Imel sem jih, zdaj jih pa nimam več. Ja, to se pravi, moram jih najeti. Ja, prosim, prosim. Veste kaj, to je pa zapletena stvar. Kadar sem okajen, skrivam stvari, vse skrivam. Skrivam denar, dokumente, vse, kar imam v žepih, vse skrijem, potem pa iščem. Včasih po cel teden. To je pa čudno. Ja. Čakajte, čakajte. A v spalnici, ne, ne, ne. V spalnici jih ni tam, tam tudi nisem bil. Poglejmo v kopalnico, poglejmo, trenutek, prosim. Točno, točno, kolega, tu sem spal. Tu sem jih tudi skril, prav gotovo sem jih skril, da jih ne bi našla tista moja. Jaz se veste, če ne jih skrije ona, potem pa ne morem. Se veste, kako je ženska. Ne? Nikoli jim ni prav tisto, kar počnemo. Da ne sem med doma za njim perilom. Ah, preveč naivno, kolega. Mogoče so pa le v kuhinu. Točno, poglejmo. Ampak nekje morajo biti. Vidite, tako je vedno z mano. Iščem, iščem, pa nič. Potem pa nekega dne najdem, ne da bi iskal. Najbolje bo, če počakava mojo ženo. Ven moram. Kaj, če bi poklicala ključavničarja? Lahko bi mu telefonirala. Moja žena bo naredila paniko in skala ne bo. A storite, storite, kar se vam zdi. Če bi radi pivo, še ena steklenica je, kolega. Jaz ne pijem. Včeraj je bilo samo slučajno. Ja, če je tako prav, jaz pa pijem.
Kisla juhica smetano. Ja, no, sedite že in prižgite si cigareto, človek božji. Če sva že pila vso noc, sva lahko še nekaj časa skupaj. Jo, ampak jaz moram čim prej domov. Ne, ne, pojedla bova krožnik vroče juhe, potem pa se umite in obrite, jaz pa bom med tem spet poskusil poiskati tiste nesrečne ključe. Vraga, nekje morajo biti. No, crknite ga malo. Rekel sem vam, da... No, boste videli, kako se prileže. Ni boljšega zdravila za matka. Prosim, izvolite. No. To je kot olje na ogen. Nisem se še dobro streznil, pa že spet dolivam. Hudič naj me vzame. A, to ni nič hudega, kolega. Organizem je žejen, alkoholi suši organizem in zato ga je treba osvežiti. O, pa še glava me boli. Ja, seveda, ko ste se pa nalivali z vinjakom. Jaz sem pa ves čas pil vino. Tudi žužico ste sili naj pije konjake, joj, in koktejle in podobne kemikalije. O, žužico. Ah, rajske vonjave, naj se še malo greje, boste videli, kako čudovita stvar je to. Veste, poslušajte, kadar moja žena vidi, da me ni do 9 zvečer domov, avtomatično pristavi kislo juhico. Dobro, ženo imate. Kakšna druga bi vam dala v lonec v rekino? Dragi moj, to me pa precej stane. Vse poplačam. Poleg tega pa tudi ona rada kaj popije. Ne, ne, ne pije javno, celo pred mano ne. A vem, da ga cuka. Se veste, nekje slivka, drugi konjak, pa se nabere. Dajte, dajte. Juha je gotova. Tako. Tako. Ja, glejte. Ja, kaj vam nisem rekel, kaj? Našla jih bova na najbolj neverjetnem kraju in zdaj so tu. Ja, to je res najbolj neverjetni kraj v tem stanovanju. Še enkrat, najlepša hvala za gostoljubje. Ja, poslušajte, pa menda, ne boste zdaj kar odšli, tako lepo sva se pogovarjala, debatirala. Zdaj vas moram domov. Vaša žena ve, da ste tukaj, moja pa. Ja, če moram, da vas ne bom zadrževal. Oglasite se kdaj. Dajte na miru. Okrog 5-6 popovdne sem z mirom pri popotniku. Veste kaj? Samo Čiro te vprašajte. Trije, pa sem še vedno na cesti. Če bi se vse lahko streznil. Zakaj sem pil? 2 mesece je bilo v redu, vse je bilo dobro, zdaj pa ne zdržim. In kaj bo rekla Brida, ko bom prišel domov? Zadnje čase je kot prerojena, začela je spet verjeti v mirno, urejeno življenje, začela je verjeti celo vame, jaz pa sem jo spet zavozil. Metod, ti si svinja, ne pa človek. Nisi vreden, da bi ti verjeli. Fuj. Sej dovolite, da prisedem, ne? Da, vem, da so še prazne klopi, ampak se veste, kako je to, ne? Če človek sam na klopi, je kar nekam hladneje, ne res? Kaj? No, če ni res to, no, kar pravimo o klopeh in o samoti. Če ste na klopi 2, je kar nekam topleje. Ne verjamete? No, jaz to vem iz lastne izkušnje, veste. Bil sem v vojni, v gozdovih, v taborišču. Kje ste bili pa vi? Sej to ni važno. Tako da ni važno. To poslušajte. Vi me pa podcenjujete, nočete se pogovarjati z mano, kaj? Nikogar ne podcenjujem. Mislite, da sem pijan? No ja,
Jaz malo sem pil, ampak ne preveč. Ne. Ampak včasih, veste, sem bil pa ugledna osebnost. Dajte na mirno, vseeno mi je kaj in kdo ste bili. Poslušajte vi, jaz sem človek, razumete? Da mi zatrsne. Ja, človek sem, razumete? No da, včasih sem precej pil, da. Potem sem se pa zdravil, veste, pol leta nisem sploh nič pil, ampak nisem zdržal, ne. Pa sem začel spet žreti. Dajte mi cigareta, prosim. Hvala. Ogen, prosim. Kako je pa z vami? Ne? Kaj pijete? Ne. Kako, sploh ne pijete? Žigalice, prosim. O, prostite. Nič ne pijete? Se sem vam že rekel, da ne. Lega, no, to se pravi, da so tudi takšni ljudje. O, veste. Včasih je pa zdravo, če se ga človek ne žre. Ventili, ne? Se razumem, ne? Kaj vas dolgočasim? Meni je vseeno. No, gledajte, no, kakšen človek pa ste. Vseeno je, kdo sedi z vami na klobi, vseeno je, če pijete, vseeno je, če vas kdo dolgočasi, vse vam je vseeno. Gledajte, no, mirno, sem prišel zato, ker sem hotel imeti mir. Svoje skrbi imam. S Bogom! Poslušajte, 38. člen mestnega štatuta pravi, da so klopi občinske. Javna sredstva za javno uporabo. Ah, dajte nam mirno. Vi mi dajte pa Jurija. Kaj? Na Jurija mi dajte, no, že od snoči nisem nič pil, razumete? Nimam denarja. Suha usta imam, no, že in sem. Kaj, nimate denarja? Dajte, no, na obrazu vam piše, da ga imate. Nimam. No, pa mi dajte samo 500 dinarjev, no, pa gre. Pa 500 dinarjev. Poslušajte, poklicam v milico. Pokličite milico, potem bova šla oba na miličniško postajo, pisali bodo zapisnik, no, če imate čas, no, dajte mi 100 dinarjev. Ne dam. 100 dinarjev mi dajte, no, pa vas pustim. Samo 100 dinarjev. To je izsiljevanje, to je kriminal. Da, vi boste meni rekli, da sem kriminalec, kaj? Vi, jaz sem bil general, razumete, kaj ste bili pa vi, ha? Poslušajte, tovariš general. Dajte 5 kovačov mi dajte, 5 kovačov. Poslušajte, sem prišel samo zato, ker sem hotel imeti mir, svoje skrbi imam, razumete? Mi daste 5 kovačov? Ne dam. Miličnik! Miličnik, oropal me je, na pomoč! Molčite, no, še dotaknil se vas nisem. Oropal me je. Pojdite z mano. Ne grem. Ne greste? Ne. Da, upira se oblasti. Poslušajte, sem prišel sem za to, čujte, ker sem hotel... Ne bomo se šli slepih miši, pojdite z mano na postajo. Ne, kako grem, kažem, poglejte ga, se je pijan, nor je. No, ne pravi, jaz sem bil pojdite general. Pojdite z mano, če ne pokličem Marico. Protestiram. Prosim, tovariš, razumite, sprehajal sem se. Govoril boste, ko vas bom vprašal. Ja, še ampak, meni se mudi domov. Kako pa to, da se vam zdaj kar naenkrat mudi? Saj ste se vendar šel sprehajat? Počakajte, vse bomo uredili. Kaj bi urejali? Naredili bomo zapisnik. Poslušajte, nobenega zapisnika ni treba, nikogar nisem prijavil. Kršil ste javni red in mir, kričal ste. Prosim, sedite in počakajte. Razumite, tovariš. Razumite vi, kaj vam pravim. Sedite in počakajte. Že, ampak meni se mudi domov. Vi sedite tja. Vse bo hotel vedeti. Ne smem mu povedati, kje sem zaposlen. Samo tega bi bilo še treba, da bi izvedeli na direkciji. Pravni referent pa na milici. Ime? Dane Rajer. Rojen? 1. aprila 1920. Poklic? Kje delate? Upokojenec. No, povejte, kaj se je zgodilo? Po vrsti. Šel sem na sprehod, sedel sem k njemu na klop in začela sva se pogovarjati o različnih stvareh, ne, o vojni, veste, jaz sem bil narednik, artilerec. Meni je rekel, da je bil general. Močite. Jaz da bi rekel kaj takega. Rekel je častna beseda. Veste, tovariš miličnik, on je zelo sumljivo govoril. Vprašal sem ga, če je bil v vojni. On pa je rekel, da to sploh ni važno, če je bil kdo v vojni. In da ta naša borba sploh ni pomembna. Laže! Molčite!
Jaz da bi lagal. Borec sem bil, aktivn podoficir. Sedaj sem upokojenec, pošten človek sem, on je pa pijanec. Ja, a pa kako da vas potem ni sram družice s takimi? Tovariš Velič, ne žalite me! Kaj pa bi storil, ne? Nagovarjati me je začel. Prosil mu je, naj mu dam denar. Viste, rekel je, da ne zdrži brez alkohola. Jaz razumem takšne ljudi, veste, razumem jih, to je bolezen. Znorel bom, ta človek vse preobrača, tega sploh nisem rekel. Ne grem domov, sem že ina premočno. Seveda ne greš. Servus, dame. Kaj je, Lojza? Danes sem dobre vole, to popravi, da to pijem. Kaj pa, koga briga, če upijem? Mir. Ali si z njim? Prilepil se mi je, ne, zdaj ga moram pa vleči iz kaše. Videti je gospod. Mogoče ima pa dnar. Lične, Roza. Hej, lepotec. Ti. A boš dal za pol litra? Da. No? Kako je, general? Narednik. Si spet pri stari metodi, a? Vi tovariš pa lahko greste. Hvala. No, če hočete napisati prijavo, jo lahko. Ne maram. No, kako? Častna beseda, tovariš komandir, on me je nadlegoval, no se me vendar poznate, jaz sem pošten človek, spodoben, nikdar ne nadlegujem tujih ljudi, ne. Vem. Odpeli tovariša generala v šestico. Mok, tovariš Vojko, vse smo vendar ljudje, ne? No, generalico pa v desetico. Ano, gremo, dovolj je bilo zabave. Konec. Pol osmih. Od doma sem šel včeraj zjutraj. Bil sem dobre volje. Breda je skuhala kavo, skupaj se je popila. Klepetala sva. Rekla je, da naj pridem kmalu na kosilo. Zdaj pa je večer naslednjega dne, pa me še vedno ni domov. Stojim na cesti, umazan, utrujen kot pes, premražen in lačen in čakam. Kaj čakam? Domov moram. Poročen sem in otroka imam, dolžnosti. Moram preko ceste, potem pa v drugo nadstropje, potem bom odklenil vrata in vstopil. To je najhuje. Vedno me je bilo sram, vedno sem si prisegal, da je zadnjič, a nikoli ni bilo zadnjič. Ponavljalo se je še in še, tudi tokrat. Prosim te, stuširaj se, jaz bom pa med tem pripravila posteljo. Ne moreš ležati kar tako. Lahko. Zakaj ne bi mogel? Neumnost. Sploh pa umit se vendar moraš, to veš tudi sam.
Pravi, da bi se gospa rada kregala. No prav, pa dajmo. Breda! Prosim. Kaj pomeni tole? Nič posebnega. Izzivaš? Se bi rada kregala? No prav, kar daj, čakam. Nič ne izzivam. Sicer pa ti sam najbolje veš, kaj delaš. Ne, to je izzivanje. Dva meseca se nisem dotaknil alkohola, to ješ tudi sama. Zakaj me potem mučiš? Prosim te, povej, reci, kar misliš, da sem tak in tak. Vem, da bi mi to rada povedala. Komaj čakaš na to, poznam te. Vse te poznam. Kot da sem jaz hotel pit. Kot da sem jaz to hotel. Tisti tip Ciril me je pregovoril. Pravzaprav me je kar prisilil. Prosim te, ne stoj tu, ne prenesem tega, da stojiš tu kot kakšna mučenica, kot moja žrtev. Misliš, da mene je lahko? Misliš, da mi je všeč, ker sem se napil? Tako mi je, da bi se najraje ubil. Ti me pa mučiš. Mučiš me. Tudi ta konjak si postavila sem samo zato, da bi me mučila. Utrujena sem. Ves dan sem delala in zdaj sem zbita. Lahko noč me tot. Zla in razvad zločinov, norosti in smrti, hudičeva baba, nikomor potrebna. Pravzaprav je moja žena pametna, če to priznam ali ne. Pametna je, zato te je pustila tukaj. Toda zdaj bova obračunala. 20 let si me držala v svojih krempljih. Veš, koliko je to? Petina mojega življenja. Ostala boš tu, skupaj z mano, vso noč. In prisegam, da bova obračunala. Ti ali jaz.
kako se res ta svet vrti in kakšni res so časi, o tem naš disk spregovori. Med malimi oglasi, če si oženjen, če si sam, tu najdeš vse rešitve. Podkupim ali podprodam, od avta do ženitve.